Lepo. Ko nas v šoli učijo, ne, pozdravi nazaj. Skratka, spoštovane dame in gospodje, otroci, veliki in mali, dedki in babice, tete in strici, vsi dobrodošli pri nas. Danes, ko z veseljem predstavljamo pomembno pridobitev. Izjemno pomembno za človeka, za kraj in za šolo. To je knjiga. Zbirka popisanih in porisanih listov, zvezanih skupaj in ovitih v blatnice z naslovom Od dobrosrčnega siromaka do grajskega junaka. Učenkam in učencem devetih razredov, ki sedijo tukaj na moji desni, je skupaj z mentorjema uspelo izdati knjigo o projektni nalogi Turizmu pomaga lastna glava. In to se ne zgodi prav pogosto. Ob tem čestitke. Kako je nastala knjiga? Odkot so priletele ideje in zgodba, kaj vse se je v knjigi še rodilo, vam bodo povedali sami. Še prej pa besedi vabim ravnateljico naše šole, gospo Marijeto Podgoršek-Rek. Dobar dan. Spoštovani gostje, starši, učitelji, učenci, spoštovana gospa županja Marjana Cigala, spoštovani predstavniki sveta zavoda, sveta staršev, predstavniki občine, občinski svetniki, gospa predsednica turističnega društva, gospa Alenka Poren-Gombot, vsem skupaj lep dober dan na naši šoli. Zelo vesela sem, da smo danes tukaj, da smo se zbrali s posebnim namenom, to je z namenom, da predstavimo knjigo, ki so jo izdali naši učenci. To je knjiga Od dobrosrčnega siromaka do grajskega junaka. Zelo sem ponosna na naše učence, kajti to se ne zgodi vsak dan, da so prejeli na festivalu Turizmu pomaga lastna glava na temo zgodbe turizma, dve zlati državni priznanje. To je zlato državno. To je zlato državno priznanje za projekt, zlato državno priznanje za najboljšo turistično tržnico. Torej, kar dve zlati priznanje, s tem, da v tem delu pa moram povedati, da to je bil en ogromen projekt. To ni samo knjiga, ampak to je še več stvari. Naredili so raziskovalno nalogo pod vodstvom dveh pomembnih mentorjev, to sta učiteljica Helena Gostinčnik in učitelj Lovro Plimon. Dve naši učenci sta na to temo napisali tudi pesmico, spesnili sta jo in boste danes tudi slišali, to sta Kari Poročnik in Lara Kari Grilc. Učenec Domen Rek je napisal tudi pesem, ki jo tudi zrecitiral. No, naši učenci pa so dobili vsi skupaj idejo na podlagi zgodovinskih dejstev, na podlagi zgodb, na podlagi pripovedi o revnem fantu Vidu, ki je prišel v Dravograd s trebuhom za kruhom. Tukaj se je nastanil, menjaval razne dobrine, se prikupil Dravograjčanom s svojo prijaznostjo in naklonjenostjo, rešil grofično zalo, slepote, se z njo poročil in na koncu rešil Dravograjčane pred Turke. Vse to, vso to zgodbo, ki so si vsi skupaj nekako izmislili, pa ne ravno izmislili, tudi si se pisali potem, je zapisala z zelo dobro pisateljsko žilico in bujno domišljijo naša učenka Živa Pobržnik, tako da mislim. Vse to je lektorirala naša učiteljica Berta Pušnik. Naredili so tudi en filmček, ki ga je režisiral učitelj Franci Kotnik. Zdaj pa upam, da nisem koga pozabila pri tem. In vsi ti so, bom rekla, uresničili vizijo naše šole, ne učimo se za šolo, temveč za življenje.
in res s takšnimi projekti, kot je ta, uresničujemo vizijo in vse to, kar smo naredili, smo prenesli tudi življenje. In knjiga, mi se rekla, v tem primeru tudi predstavlja nam danes življenje. Tako da vsem skupaj čestitke, knjige še niso dobili, zato jo bom na tem mestu danes tudi vsem izročila to knjigo. S tem, da moram pa povedati, eno učenko bi pa skoraj pozabila, to je učenka Vita Šmon, ki je dobila nalogo, da to knjigo tudi ilustrira. Kajti, ko sem dobila v roke to zgodbo, ker bila sem zgodba v bistvu na listu papirja, sem rekla, to ne more iti kar tak mimo, to more nekaj nastati. In smo potem Vito še dodatno zaposlili, knjigo je ilustrirala, potem pa s pomočjo drugih, bom še kasneje povedala, pa je nastala torej ta knjiga. Tako da vsem skupaj. Učitelji, ki so bili imenovani in seveda učenci, pridete po knjigo za spomin. Pa učitelji tudi prosim štirje. Hvala. Ja se vidim. Prosim. Tako, učiteljica Helena Veslečnik. Samo določene knjižnice, predvsem naša knjižnica, tudi na podružnica. Kajti, ko smo dobili knjigo v roke, smo si zadali nalogo, da do danes vsi učenci na naši šoli preberejo to knjigo ali pa vse tisti, ki ne znajo brati, da prisluhnejo te zgodbe. In vsi na tej šoli, bom rekla, danes poznamo to zgodbo o tem fantu Vidu. Pogledali smo si film, znamo tudi za pet pesmico o Vidu in upam, da bo ta turistični produkt, ki so ga naši učenci pripravili, zaživel tako, kot živi turistični produkt Kralj Matjaž v Črni na Koroškem. Vem, da je to malo velikopotezno razmišljanje, vendar jaz menim, da z propagandom, z delo in ne vem čem še, nam to seveda tudi lahko uspe. In jaz verjamem v to zgodbo verjamem tudi drugi in verjamem, da tudi turistično društvo, ki nam je pri tem zelo pomagalo, sodelovalo z našimi učenci pri nastajanju te naloge, da so videli v tem turistični produkt, ki lahko privabi k nam veliko gostov in vsa zahvala gospe predsednici Alenki Koren Gombac in prosim, da pride tudi po knjigo. Jaz bi se imena turističnega društva Dravograd zahvalila predvsem učencem v osnovne šole Dravograd, da smo lahko bili del te zgodbe in da bomo tudi naprej ta produkt udejanili. Iskrene čestitke obema mentorjema, učiteljici Heleni in učitelju Lovrotu, pa seveda iskrene čestitke staršem, ki ste te otroke vzgojili. Vsi vi ste devetošolci, v letošnjem letu boste zapustili osnovno šolo Dravograd, ampak mislim, da ste s to knjigo pustili tako na osnovni šoli, kot tudi v tem kraju enotrajno svet. In ne vam bo srečno tudi naprej. Hvala. Na tem mestu se moramo vsekakor ustaviti pri zadnji piki, to je gospa županja, ki zmeraj podpira vse dejavnosti na naši šoli,
posebej bom rekla projekt Turizmu pomaga lastna glava, v katerem sodeluje naša šola že vrsto let in bom rekla, temu projektu so pred leti naklonili tudi veliko pozornost, ko smo naredili nalogo vzgojna vodna učna pod Bobrček in takrat je gospa županja to nalogo tudi videla in podelila našemu projektu Zlati grb občine Dravograd, na kar smo zelo ponosni. In v tem delu se tudi njej zahvaljujem za to podporo in prosim, če pride sem to knjigo. Spoštovani starši, stari starši, gospe učiteljice, spoštovani otroci, lepo vas pozdravljam v imenu naše občine in seveda se zelo lepo zahvaljujem za to čudovito delo. S tem, da moram povedati, da sem izredno ponosna na naše otroke in upam, da bodo te naše brihne glavice prišle nazaj, seveda po študijo, za katerega se bodo odločili in da bodo živeli z nami še naprej. Takih namreč rabimo, sploh z področja turizma, za katerega vemo, da je to trdo, težaško delo, ampak začeli smo, uspešni smo v tem, tudi po zaslugi osnovne šole, gospe ravnateljice, sicer takrat je bila mentorica, danes je ravnateljica, in vseh ostalih, ki se prizadevate, da bi to pot nadaljevali uspešno. Veste, vsaka pohvala ni zastonj. Glejte, Zlati grb občine Dravograd je prinesel tole čudovito delo in res hvala lepa, devetošolci, vi ste Jackie. Zdaj pa dajem besedo našim učencem pa voditeljici. Hvala. Ko doma sem odhajal, mi mam dala le tri reči. Z njimi sem se preživljal, nosil sem jih beli culici. Prosil sem za to pardon, a nihče mi ni hotel vzeti. Mar sem bil tako čuden, da me nihče ni hotel pogreti. Zjutraj sem zgodaj vstajal, da sem po trske gost lahko odšel. Na koncu sem na trg odhajal, da bi meščan naproti skupčijo prišel. Zelo rad sem igral žurgolco, v prostem času sem ovcem pel. Trske sem nalagal na prokolco, da bi se lahko pogrel. Nekje na uglico sem pobral, da je grofična ustrepela. Brž do nje sem odvihral, da ne bi več trpela. Na poti do gradu veliko sem prestal. Zamenjal svoje sem stvari in se čez zdravo pripeljal. Grofičini so bani. Zbero se si dvorani. Zjutraj me raso na trske oči in čakal, da se čude zgodi. Grofična je čudežno spregledala. V sobanju vsa srečna gledala. Kdo bil je tako močan, da pregnal je bolezen stran. Vid in grofično sta se poročila. Cel trg je veselo praznoval, z vstavo sta se obljubila in vid je tisti dan mož postal. A sredi velike veselice zvonov začnejo zvoniti. Mesto je pretreseno od novice, saj pod Turki niso želeli biti. Vid meščane pelja do grajske kleti, sam pa se odpravi do druge strani. Na žvrgolcu začne igrati, saj vse Turke želijo odgnati. Turki zaslišijo to prelepo melodijo in začarani obstojijo. Drava naenkrat zalovi in jih pogotne en, dva, tri. Mest Turkov se je rešilo in od tlej vida slavilo. Hvala lepa. Slišali smo pesem v 13 kiticah, ki jo je napisal naš učenec, član slavne turistične skupine Domen Rek. No, sta pa tukaj, kot vemo, dva učitelja, mentorja, ki smo jim danes že močno zaploskali, pa še bomo, ki pravzaprav tudi ta dan vlečeta rdečo nit tega dogajanja v projektu, ki je za našo šolo bil, ko smo slišali večkrat, zelo uspešen. To sta učiteljica Helena Kostečnik in učitelj Lovro Primon. Pozdravljena Preta Marina. Ali nekaj vam moram zaprašati, ne moram spustiti čist mimo. Glede na zgodovino tega projekta, ki ima vsako leto nov naslov in novo temo, vezano seveda na turizem v kraju, je bil za vaju verjetno kar izziv to početje. Ja, res je. Res je bil en velik izziv. Sploh glede na dejstvo, da naša šola že vrsto let nastopa pri tem projektu in pod mentorstvom
naše zdajšnje ravnateljice, učiteljice Beti, lansko leto tudi učiteljice Martine, je naša šola dosegala že do sedaj same odlične rezultate, zlata priznanja, mislim, da stopa krene velike čevlje. Dela smo se nekako lotila zelo zagnano, zato tudi mogoče toliko bolj motivirano in kar je bistveno, smo zbrala eno odlično ekipo učencev, ki so se zares izkazali, bili so pridni, delovni in kar je konec koncev rezultat, tudi ta končni turistični produkt, ki pa je lahko ne samo zaradi dveh zlatih priznanj, tudi ponos šoli, kraju in pa tudi vsem krajem. Tudi da iskrene čestitke učencem. Domov prinesli kar dve zlati priznanji. Pa ste na to računali, na to stavili, ali ste bili presenečeni? Bi rekla tako, res smo dobili dve zlati priznanji. Zdaj, ali smo računali ali ne, smo rekli, da bomo vložili veliko truda, pa če se potrudiš, da mislim, da potem rezultat kar sam pride. Bi pa rekla še to, da sta ti dve zlati priznanji v bistvu le kapljici v morje, ker glede na to, kaj vse smo še poleg tega te projektne naloge ustvarili, torej knjigo, zaradi katere smo danes tukaj, potem pesem, ki jo boste tudi slišali, pa kratek film, mislim, da je že to velik dosežek. Ja, in ne pozabiti na okusne kekse, tako, katerih ste lahko bili deležni v kodu in ko boste šli spet ne, nekaj dobrega. To ni zanemarljivo. Ne, seveda ne, ker imajo poseben odtis in sicer pečat, ki je tudi nek zaščitni znak naše naloge in tudi knjige, tako da si potem postrezite. Hvala lepa. Obema. Vsem, kar vam je uspelo narediti pri tem izzivu, je nastal film s istim imenom pod vodstvom učitelja Francija Kotnika ter katedre Dravograd. Posneli ste pesem Hej Videk, ki jo je napisala Lara Gric, uglasbila pa Karin Poročnik. In to pesem bomo zdaj slišali tudi mi, skupaj z našim otroškim pevskim zborom. Privoščimo se. Te uspešne naloge malce
pa vprašamo o dogajanju. Pa recimo, da začnemo z vprašanjem, kako ste začeli pripravljati projekt, kako ste se lotili te naloge? Ja, ko smo izvedeli letošnjo temo našega festivala zgodbe turizma in da moramo na to temo napisati zgodbo ali neko legendo, smo, da s tem promoviramo naš kraj, smo se najprej obrnili na turistično društvo, nato smo brskali po spletu, preverali razno literaturo ter poprašali naša babica in tetke. No in kmalu ste po pripovedovanjih izvedeli zanimivo zgodbo o tem revnem fantu Vidu. Ja, res je. Nazadnje smo ugotovili, da po Dravogradu že kar nekaj časa kroži zgodba o revnem Vidu, ki je šel s trebuhom za kruhom. In zato smo s pomočjo turističnega društva Dravograd, naše knjižničarke Berte Kučnik in pisateljske žilice Žive Pobrnik izdali našo knjigo naslovom Od srčnega siromaka do grajskega junaka. In ob vsem tem je nastal tudi film. Dravi sta bila Brod in Mitnica. Mitnica. Lara, kaj pa je sploh to Mitnica? Ne vem, ampak mislim pa, da je podobno naši carini. Carina, a na meji? Ja, tam, ko moraš povedati in pokazati, kdo si in kaj imaš pri sebi. Ob Dravi sta bila Mitnica in Brod. Le kje ob Dravi? Ne vem, tu sta danes samo stari most in ta veliki most. Le kdo bi nama to znal povedati? Učiteljica pa bo prav gotovo to želela izvedeti od naju. Ja, le kdo bi to vedel? Jaz to vem. Jaz vama lahko pomagam. Ha, kdo si pa ti? O, po obliki vidim, da ti nisi od tu. Imenujta me Vid. Jaz sem stalno tu. Ampak vidijo me samo tisti, ki me potrebujejo. In ljudi me zdaj potrebujete, kaj ne? Ja, seveda. Zanima najo, kje je v srednjem veku stala Mitnica. Nič lažjega. Tudi sam sem moral čez Mitnico. Plačati sem moral tudi brodniku, da me je pripeljal čest. Ostal pa mi je le žvrgolec. Kaj pa je to žvrgolec? To je takšna piščal. Včasih mi je zelo prav prišla. No, zdaj vam bom pokazal, kje je bila Mitnica in Brod. No, dekleti, tukaj sem jaz prišel v Dravograd. Ej, Vid, kdaj pa je bilo to? Dolgo, dolgo, strašno dolgo od tega. Takrat, ko je še grad stal in tukaj so bilo mlastili Turki. Vid, a nisi ti tisti fant iz pesmice, Vid? Ja, mogoče pa sem. Ali želite zvedeti kaj več iz mojega časa? Ja, krasno! Seveda! Se vidimo čez nekaj trenutkov pri cerkvi Svetega Vida. Velja? Velja! Pri cerkvi Svetega Vida! Hej, Videk, na poti se podal. Hej, Videk, grofično si riši znal. Hej, Videk, junac ti postal. Hej, Videk, kot svete bo vsak poznal. Le kje je zdaj Vid? Vid! Vid! Aha, tukaj si! Jaz sem pa mislila, da ste se ustrašili in zbežali. Ljudje se pogosto prestrašijo, ker nisem oblečen po vaše.
Tako smo se nosili takrat, ko sem se poročil. Aha, že vem, poročil si se z grajsko gospodično, ki je bila slepa. In ti si jo zdravil. Res je. In v tej cerkvi sem se poročil. Hej, na pot si se podal. Hej, videk, grofično si reši znal. Hej, videk, junak si ti poslal. Hej, videk, poslej te bo vsak poznal. Hej, videk, na pot si se podal. Hej, videk, grofično si reši. Vem, da se je nekaj zgodilo. Takrat, oh, kaj je že bilo, Karin, veš ti? Ne vem natančno, vem pa, da je bilo še nekaj. O, vid, lepo prosim, povej nama. Če bi že tako lepo prosita, kaj je že to? Piščalka. Kako si že rekel spobe pri Dravi? Žvrgoli, žvrgolo, ne. Žvrgolec. Res je, žvrgolec. In ta žvrgolec je rešil vajne prednike pred Turki, ki so divjali po naših krajih. David, povej nama bolj natančno. No, ko sem se ravno kar poročil, je v zvoniku zapel največji zvonec. In vsi so bili prestrašeni, vsi so vedeli, da so bili Turki. In jaz sem jih peljal skozi skrivna vrata, v dolg rov, na varno. Žena me rotila, naj ne hodim pri Turki, a jaz sem moral. Nekdo je moral odgnati Turke za vse večne čase. A pa kar sam si šel naproti, brez spremstva vojske. Kako si bil pogumen! Pa sej ni bilo tako strašno. Z mano so šli vsi dobri spomini Dravograjčanov in tale žvrgolec. In kaj pa si storil s tem žvrgolcem? Nič kaj posebnega. Z njimi sem odgnal Turke. In ko so slišali ta zvok žvrgolce, so nenadoma obstali. Tako jih je ta zvok očaral. In potem se je vlilo. Drava je divje narasla in odnesla vse Turke in Dravograd je bil rešen. A tak junak si bil, so te potem slavili? Slavili, že slavili, a jaz sem bil najbolj srečen ob svoji mladi ženi. No vid, povej nama, kako pa si spoznal svojo ženo? Dej no vid, obele poprosiva. Pa naj bo še to, se dobimo čez nekaj trenutkov pri starem gradu, velja? Velja. Hej, videk, na pot si se podal. Hej, videk, grofično si reši znal. Hej, videk, junak si ti postal. Hej, videk, kot svet te bo vsak poznal. Zdravi, grofično, rešil si trg. Gani Turke, še priden je par. Čakam, čakam. Tvoja legenda zluda uro potuje. Hej, videk, na pot si se podal. A bosta prišli? Pot je dolga, neurejena. Hej, videk, junak si ti poslal. Hej, videk, poslej te bo vsak poznal. Hej, videk, na pot si se podal. Hej, videk, grofično si reši znal. Hej, videk, junak si ti postal. Hej, videk, odslej te bo vsak poznal. Oprosti, videk, da se naj more tako dolgo čakati. Pot je bila naporna. Oh. Ko sem bil tako mlad kot vidve, sem poznal vse kozje potke, ker sem pasel ovce in nabiral gozdne sadeže. A tu si bil v tej strmini? Ko
Ko sem prišel v Dravograd, sem najprej v stari hiši zagledal starčka, ki mi je ponudil za hrano in posteljo, da pasem njegove ovce. In sem sprejel. Ej, Vid, kako si pa spoznal Dravograjčane? Ljudje iz trga so prišli k meni po sir, mleko in volno. Pa smo se dobro imeli. In kako si spoznal svojo ženo? Je tudi ona nabirala sadeže? Ne, Karin, ona je bila slepa, ne? No, punci, to je pa dolga zgodba, ali pa tudi ne. V tem gradu, ki je danes ves v razvalinah, je časih živel grof z svojo ščerko Zalo, ki je oslepela. Ali nihče ni mogel pomagati? Kaj pa medicina? Na grad so prišli zdravilci, a doben ni našel pravega zdravila. Grof in meščani so bili obupani. Kako si pa ti pastir izvedel za to? Ja, ljudje iz trga so mi povedali zgodbo o tej nesrečni deklici. Potem pa se mi sanjalo to, da jo lahko rešim, če zjutraj naberem 3 kapljice rose in jo s tem namažem po očeh. In ti si to storil? Ja, s temi 3 kapljicami sem se napotil na grad in deklico ozdravil. Takoj, ko sem mi namazal oči, je spregledala. Dan sva se odločila, da se bomo poročila. Presrečni grof nima nič proti. In potem sta se poročila v cerkvi svetega Vida, kot sva že prej slišali. Tako je, nadaljevanje pa že poznata. Deklete, vidi pa sta? Jaz sem Lara in to je Karin. Lara in Karin, sem vama kaj pomagal pri spoznavanju zgodovini domačega kraja? Seveda. Dragi Vid, zelo sva srečni. In ponosni, da sva te spoznali. Najlepša hvala. Tudi jaz sem vesel, da sem zvedel, da še danes obstaja ljudi, ki cenijo dobroto in pomoč. Preden pa grem, pa vaju bi prosil, da naročite ljudem, da uredijo pot do gradu, da ne bodo hodili po kozjih stezah. Poglejta, kako čudovit razgled imamo od tukaj. Poglejte, kako lep prostor imamo tukaj. Tukaj bi lahko prizarjali igre iz mojega časa. Sabljanje, lokostrelstvo, viteške igre. Tomaš! Punci, dovolj sabljanja. Zdaj pa, ko ste me tako dobro poslušali, pa vaju povabim v Grajsko bajto na kosilo. Imajo jedi iz mojega časa. A gremo? Ja, gremo! Dani Turke, še priden je padel manj. Mesto se raduje in tvoja legenda zluda uro. Potuje, hej, Videk, na pot si se podal. Hej, Videk, grofično si reši znal. Hej, Videk, junak si ti poslal. Hej, Videk, poslej te bo vsak poznal. Hej, Videk, na pot si se podal. Hej, Videk, grofično si reši znal. Hej, Videk, junak si ti postal. Hej, Videk, poslej te bo vsak poznal. Bravo, in ko se spodobi na vsaki premieri filma, prosim glavne igralce, da ostanejo in zaploskamo. Pa še Zalo imamo tamo, ne? Zalo, lahko ostaneš. Najlepša hvala. In veliko tovrstnih zgodb se še zna zgoditi na tej šoli. A ne, gospa ravnateljica. Zakaj pa ne? Če vprašam naprej, zakaj ste izbrali ravno to zgodbo? V Dravogradu je nekaj zgodb, ne? Ni samo Vid. Bila nam je zelo všeč in seveda tudi v
Dravogradu imamo cerkev Svetega Vida in tudi v Dravogradu je časih potekal Vidov sejem, ki ga tudi mi želimo oživiti. Seveda pa tudi želimo oživiti grajske ruševine nad Dravogradom. Pač želimo, da bi postale izletniško-rekreacijska točka za vse krajane in tudi vse turiste, ki prihajajo v Dravograd. A ob tem recimo vprašanje, ste mladi pripravljeni tudi recimo skup stopiti pa v tej smeri Dravogradu ponuditi svojo roko? Smo, ja. Smo. Mislim, da ste to dokazali že samo s tem projektom, tako odlično izvedeni s temi idejami. Vsak turistični izdelek pa mora biti dobro oglaševan, vedo tudi v turističnem društvu. Kako ste za to poskrbeli? Ko je bila zgodba napisana, so ideje o promociji kar padale. Napisali smo pesem Hej Videk ter posneli kratek film na temo zgodbe. Projekt bomo predstavili še enkrat, maja na dnevu šole in 13. junija izvedli Vidov dan. Odlično. In takrat se spet vidimo. Ne tu, ne v okolici Dravograda. Zdaj pa se vračamo k knjigi. Kdo vam je pri knjigi pomagal? Ja, ker nam je bila knjiga zelo všeč, nam je gospa ravnateljica predlagala, da bi lahko knjigo tudi izdali. In tako se je res zgodilo, ker pa mora imeti vsaka dobra knjiga dobre ilustracije, smo se za pomoč obrnili na učenko 8. razreda, Vito Šmon. Knjigo pa je izdala založba Nova obzorja iz Ljubljane. Odlično. Vita, dajmo še tebe malo slišati. Ti imaš take umetniške, slikarske gene, očitno, imaš žilico za ustvarjanje. Si tako presenečena, ko so te povabili k zgodbi? Ja, na začetku sem lahko fejs presenečena, čakovala tega. In potem si se resno lotila naloge, ne? Ti je kdo pomagal pri tem? Ja, malo so mi predlagali učitelji pa mama, kaj bi naredila, ker sem bila vse sama. In ko je izdelek narejen, ko ti je gospa ravnateljica, mislim, da prvo pokazala je knjigo, kako si se počutila, kakši so bili občutki? Ja, bila sem prav ponosna na to, pa vesela, ker je šla pač v takem številu, pa tak rep, ono, ja. Si bila zadovoljna? Ja, zelo. To je vendar tvoja prva knjiga. Ja, to. Zdaj ne žrtuješ že drugo, imaš že ponudbe na mizi. Ne še. Ne še? Da se zgoditi. Vida, veseli smo tudi mi. Ti je tako uspelo in da si ti zadovoljna. Sicer pa v Dravogradu ste že nekoč zelo odmevno praznovali Vidov dan. Pa mi povejte še, kako bi po vaše izgledal danes. Oziroma, kako verjetno bo, no? Vidov dan bi potekal 13.6. in sicer na samem trgu in pred Starim gradom. Izvajale se bodo različne aktivnosti za otroke in odrasle. Dopoldne bo sejem pred cerkvo Svetega Vida in delavnice za otroke, popoldne pa se bo izvajale viteške igre pred Starim gradom, Vidov tek, srednješka večerja, zvečer pa tudi kreslanje. In ste vsi prisrčno odjeni. Tako da še zdaj veste. Hvala lepa. Recimo eno kratko vprašanje za Vida. A ga kaj sanjaš ti? Zdaj ga pa še po mojem sanjaš. Ja, ok, živa. Mimo vseh tvojih talentov zelo težko gremo. Tudi ti si verjetno tako kot Vita in vsi ostali ponosna na izdelek. Zadovoljna tudi? Odlično. Na tem mestu bi se pa v imenu celotne naše skupine zahvalila vsem, ki so nam kakorkoli pomagali pri nastajanju in predstavitvi pač našega turističnega projekta. Najprej bi šla zahvala seveda našima mentorjama, ki sta nas ves čas usmerjala in nas spodbujala pri delu. Potem se zahvaljujemo tudi učiteljicama Berti Pušnik in Beti Neglec-Upmajer ter učiteljama Franciju Kotniku in Samu Štraserju. Turističnemu društvu Dravograd za sodelovanje in promocijski material. Zahvaljujemo kabelski televiziji Dravograd. Zahvaljujemo Marku Vrtovniku
pri Boku. Naši ravnateljici, ki nas je ves čas podpirala pri delu. Hvala lepa. Zahvala torej vsem, ki ste kakorkoli pomagali k izidu knjige, tudi vsem babicam, ki so še vedno mame in ki so doprinesle k še bolj sočnim zgodbam o vidu. Verjetno so kakšno malenko spustili. Zato danes za vse babice in mame ter žene pesem našega otroškega pevskega zbora. Še prej pa zahvala vsem, ki ste prišli pospremiti knjigo na pot tako dobrim kot manj dobrim bralcem, začetnikom, in tudi tistim samofirčnim. Ob tem naj povem, da je ravno danes dan za nakup te knjige, namreč danes velja promocijska cena, ki znaša 11 evrov. Sicer se knjiga prodaja po ceni 13 evrov. Knjiga je natisnjena v 800 izvodih, del sredstev od prodaje knjig pa Roma v naš šolski sklad za vaše otroke. Če se boste za nakup odločili kdaj drugič, lahko to še vedno storite v blagajni naše šole. Sicer vam še enkrat hvala lepa za vašo pozornost, imejte se lepo in upamo, da smo ta dan, ki je bil za marsikoga tudi manj lep, polepšali vse izdelo. In če ne drugače, s tole pesmijo. Nasvidenje. Županja, izjemen dogodek tako za šolo kot za občino. Verjetno ste veseli tega dosežka naših učencev. Ne samo vesela, zelo, zelo ponosna sem na naše učence. Osnovna šola Dravograd že vse skozi na tem področju je neke vrste paradni konj in če se bo tako nadaljevalo, to bo samo super. Res so me prijetno presenetili. Jaz vem, da imamo veliko teh brihtnih glavic, ampak da tako znajo vse to tako lepo povezati in narediti nek tak izdelek, kakršnega smo danes videli, je pa izjemno. Dali so kar nekaj istočnic, nekaj idej, kako bi se Dravograd lahko turistično še bolj razvijal. Boste to kot županja tudi podprli?
Absolutno bom podprla in zelo sem vesela teh mladih idej. To se pravi, da jim ni vse eno, kaj se bo dogajalo z Dravogradom, z našo občino in da imajo nekje v sebi to željo ostati Dravograjčani. To je zelo pomembno v današnjem času. Ni dovolj samo, da imamo brihtne otroke, da gredo iz kraja, potem se pa nikoli več ne vrnejo. To je tista žalost, ki bi jo nekako radi pregnali in z tem, kar smo danes videli, mislim, da je to ena stopnica k tistim našim načrtom, da razmišljamo, kako bi te otroke potegnili nazaj, kako jim naj ustvarimo takšno okolje, v katerem se bodo videli, v katerem bodo radi živeli in mislim, da je to bistvo vsega. Nekako so vas dravograjski otroci kar razvadili, navajeni ste na njihove uspehe. Ja, res je, vedno so zlati ali srebrni. Ne bi bila nič razočarana, če bi dosegali tudi nižje rezultate, ampak res sem ponosna. Ni samo v zvezi s turizmom, tudi recimo v kemiji sem bila presenečena, kako visoko kotiramo, v biologiji, v logiki. Jaz skoraj da ne morem verjeti, da imamo res tako brihtne otroke v naši sredini. Seveda s ponosom, to rečem. Ste pričakovali ta uspeh, ki ste ga dosegli? Bom rekla, pričakovali. Seveda je vedno pričakovanje neko, ne, če nekaj delaš, pa vložiš veliko truda. Zdaj, a bo ali ne, ker ni bilo čisto odvisno od nas, ampak od komisije. Smo tak prikrito pričakovali in upali. V Velenju bili vsi na trnih, ko so klicali srebrne, pa nas še vedno ni bilo. Ampak potem, pa ko je bilo zlato, je seveda bilo veselje nepopisno in seveda, tak, bom rekla, v ozadju nekaj pričakuješ, kar veliko truda vložiš in res je bilo, bom rekla, vse, kar smo naredili, super, no, od knjige do filma, pesmi, tako da smo šli res takim navdušenjem tudi na tekmovanje. Nismo danes zasledili podatka, kdaj ste se pa začeli pripravljati na projekt? Aha, ja, v bistvu smo dobili tema, ki je bila zgodbe turizma, nekako smo mogli svojo temo potem dati do 10. oktobra, tako da smo nekje že v oktobru začeli in potem se je to zdaj kar vleklo do februarja, imeli smo potem zdaj v marcu tekmovanje, ne? In ja, kar nekaj časa, pa je nam proti koncu ga kar že zmanjkovalo, ne? Ker so ideje še kar padale in še to bi naredili in ono in tisto, tako da pač uspelo nam je. S kakšnimi spomini zapuščate ta projekt? Sicer ga ne čisto zapuščate, verjetno ga boste še razvijali, ampak če tako strnete vso to dogajanje v zadnjih mesecih? Moram reči, da z izredno lepimi spomini. Preživeli smo nekaj izredno lepih mesecev skupaj z učenci, z so-mentorico Heleno. Naredili, mislim, da smo eno veliko stvar, predvsem pa kar je najbolj pomembno, smo se izredno zabavali, tudi kaj novega naučili. Najbolj važen je ta končni produkt, ki pa mislim, da nam bo ostal za vse življenje. Ste zdaj že kaj utrujeni? Smo pa nismo, no, se že kar vleče neki mesecev, ampak potem pa kar prihajajo te nagrade, od zlatega priznanja, od vseh odzivov sedaj, vseh pozitivnih odzivov, tako da nas to kar žene naprej, nas še čaka nekaj dela do konca šolskega leta, tako da bo, gre. No, ko boste nekoč dedek in boste vzeli svojega vnučka v naročje, mu pokazali to knjigo, kaj boste rekli, kakšna skupina otrok je bila tole, učencev? No, to je še dolgo časa. Če se zdaj prestavim toliko časa naprej, izvrstna skupina otrok je bila, res so bili, moram reči, pridni, delovni, motivirani, ves čas pripravljeni na delo, kar je rezultat vsega tega, pa je ta ves končni turistični produkt, ki mislim, da se ga more tudi izpeljati sedaj naprej. Naša dva mentorja sta zakon. Res smo se fajn imeli. Upam, da ima bomo ostali v lepem spominu. Meni sta tudi bila res zakon. Veliko truda sta vložila v nas, veliko časa. Res in tudi s tako ekipo je bilo zelo fajn delati. Ja, naša mentorja sta pa super. Veliko sta nas naučila noga, veliko mi njih njijo. Ja, bilo je res zakono. Ni bilo samo tisto resno delo, enako. Ne. Bilo smo, tudi smejali smo se, zabavali, pač skratka super res, najboljši. Ja, meni se zdi, da nam je najbolj ostalo spomenu, ko je učiteljica zamudila, pa je preletela po hodniku z njenimi petkami.
Ja, meni sta ova tudi res ful super. Velik sta nas naučiva, velik smo res odnesli od tega. Na vajah. Ja, rečemo na vajah. Smo se ful zabavali, velik smo se smejali. Res sta nas podpira. Ja, meni je tudi bilo fajn v tudi skupini, ko smo pač v redu skupina, smo se fajn, pač fajn smo skup delali, pa tovariša sta bila fajn. Zakon za! Gospa ravnateljica, za vami je veliko delo, ponosni ste verjetno tako na svoje učence kot svoje učitelje. Ja, mislim, da sem danes že toliko krat pohvalila vse po vrsti. Res sem ponosna na svoje učence, ponosna sem na svoje učitelje, ker vem, koliko truda je vloženega v tak projekt. Tudi sama sem vodila te projekte in vem, da tu so ure in ure, v bistvu moraš tudi razmišljati o tem, ker le v bistvu mentor je tisti, ki pride do ideje, učenci seveda jih podajajo, ampak vseeno mentor je tisti, ki potem na koncu reče, to je to. In vem, da je to, so tudi neprespane noči, recimo, tako da upam, da se bote zdaj malo spočila mentorja. Učenci so naredili res v bistvu en velik doprinos naši šoli, tudi del denarja od prodaje teh knjig gre za šolski sklad. Čeprav sama, takoj ko sem se odločala za to, da bi naredili knjigo, nisem računala, koliko bi zaslužili na knjigi, ampak prvo sem rekla, to morajo imeti za spomin. Ker tako zgodbo, ki so jo napisali, potem ilustrirali, to ne more iti kar tak mimo, v bistvu eni taki papirni obliki, ki bi jo mi na šoli lahko izdali. In res se mi zdi, da ta knjiga bo krasen spomin in bodo jo lahko brali bodoči rodovi in to je tisti doprinos šole. Je pa ta generacija skupaj z obema mentorjema naredila nekaj, kar bo težko preseči v prihodnjih letih. Točno, se strinjam. Tako kot sta prej omenila na začetku, a ne, da sta stopila v velike čevlje, bodo tudi vsi ostali, po moje, bo ta sicer nadaljevala na tem projektu, ampak vsako leto je res tako, ne, neki izziv, se trudiš, res pa ne moreš doseči vedno tistega najvišjega priznanja. Ampak mislim, da že to delo, vse drugo, tudi vem, ko smo govorili o tem, zlato priznanje, ne, učenci si ga sicer želijo, ker imajo tudi potem možnosti za štipendije in tak naprej večje, ampak sem rekla, ni samo zlato priznanje. Pomembno je to, kar ste naredili, pomemben je vaš doprinos kot knjiga, ki bo ostala kraju v spomin leta in leta, potem seveda raziskovalna naloga, pesmica. Najbolj vesela sem bila v tem tednu, ker sem šla po učilnicah in kadarkoli sem prišla v učilnico prvo šolčko, sem ugotovila, da si pojo to pesem in gledajo film. In zanimivo mi je bilo to, da recimo niso si želeli gledati risanke, ampak so želeli gledati videka. In to je meni tisto, kar je res doprinos. In ta zgodba, jaz mislim, da bo živela naprej in upam, da bo ta turistični produkt tudi uspel. Tako kot sem prej rekla, kralj Matjaž, no, dela bo pa veliko. Sodelovali ste s turističnim podmladkom Osnovne šole neznanih talcev Dravograd. Kako ste sodelovali in kakšno sodelovanje za naprej še planirate? Ja, mi z turističnim podmladkom Osnovne šole Dravograd že kar nekaj časa sodelujemo. To leto si je bilo še posebno lepo sodelovanje, ker na začetku smo se malo lovili, že skor malo obupali, no, in potem vedno rečemo, no, slab začetek, dober konc in res to, kar je bilo letos, je res nekaj res dobrega, no, pa lepega in tudi učenci so bili res izjemni. No. Skupaj pripravljate tudi projekt v mesecu maju oziroma juniju. Ja, 13.6. to je video dan, ne, smo se odločili, da bomo naredili. Turistično društvo Dravograd smo pač dali idejo, da bi nekako ta stari grad naredili eno razgledno točko. Naši člani so tudi pobudo dali, a ne, da se s tem nekaj naredi in smo se potem odločili, da bi skupaj z večjimi deležniki, z šolo, z športniki, vse skupaj pač pripravili en tak dogodek, a ne, da bi najprej pokazali, da se pač splača, no, stari grad prenoviti in narediti na tako zanimivo turistično razgledno točko. V mesecu maju pripravljate tudi srečanje turističnih društev, ki se nahajajo ob jezerih in ob rekah.
Ja, 30. maja pridejo v Dravograd vsa turistična društva. To bo 20. obletnica zveze in pa ustanovitve objezerskih društev in društev, ki se nahajajo ob rekah, a ne? Pričakujemo kar dost močno udeležbo. Veseli smo, da so tudi krajevne skupnosti pristopile k projektu, da nas podpirajo pri tem projektu in da bojo tudi pomagale, ker mislim, da je to kar en tak močen zalogaj, posebej pa za društvo, ki glih finančno se ne moramo kaj dost hvaliti. No. Glede na to, da pa smo vsi skupaj stopili, pa jaz mislim, da bo en krasen dogodek in tudi dobra promocija za našo občino.